Dragi kolegi in kolegice, dragi tovariši in tovarišice, dragi bratje in sestre. To so besede pred 8 leti, takrat 4. maja, samo 4 dni razlike, ko je tukaj v tej kapeli vas nagovoril župnik Jože Gregorič. Pri gasilski maši, tako kot smo danes zbrani, in bi vam rad po 8 letih podal 6 smeri ali poudarkov njegovega nagovora tukaj v tej kapeli, katerega se morda nekateri kar spomnite, vsaj v nekih tezah. In prva stvar, v kateri je pokojni župnik Jože Gregorič začel razmišljanje pri pridniki, je, zakaj je ta sveta maša, pri kateri smo zbrani zdaj po 8 letih in 4 dni, s takim pomenom. V čas svetemu Florjanu, v prošnjo za pokojne gasilce in gasilke, pa tudi za nas, ki smo še živi. In je rekel, kako ima duhovnik vlogo med gasilci, pa ne toliko kot operativni delavec, da bo šel na intervencijo, ampak v tem, da spremlja gasilce v njihovem utripu življenja. In še posebej takrat, kadar se vi soočate s težkimi izkušnjami. Takrat, kadar človek doživi hude stvari in ga spremljajo, kako je duhovnik na mestu, ki spremlja človeka, da lahko s tem pogledom, ki ostaja v spominu, s tem občutjem tudi groze v nesrečah, živi naprej. In navzočnost duhovnika med gasilci, te pa rekel tudi pokojni župnik, je v tem, da je tudi Božja beseda prisotna med vami. Da tudi vi Božjo besedo poslušate, berete. Pred 8 leti je tudi poveljnik gasilskega društva prebral Božjo besedo, tako kot danes, in je prišla k nam. Ali ni to nekaj velikega, dragocenega, da nas spremlja Božja beseda in nam tudi daje smer za naše življenje? To zato, ker potrebujemo besedo, ki je trdna, ki je trajna, ki je zanesljiva, ki je večna. Poleg naše besede je potrebna Božja beseda, ker se naša beseda oglasi ali usmeri na Božjo besedo. Drugi poudarek je v tem, ko je rekel, kako je pogosto videl gasilce, kako so se prijeli za roke pred intervencijo, ali pa ko so se vračali. Prav v tej zavesti skupaj smo in smo hvaležni, da smo lahko pomagali. Pred sveto mašo, ko smo se pogovarjali ravno pri tem za pozdrav miru, pa se rekel, pa dajmo danes si podati roke, sto tisti, ki želite, skupaj delate, skupaj življenje oblikujete, pomagate drugim, naj bo to eno znamenje, ki je lahko brez besed, ampak to je dejanje zaupanja, pripadnosti, tukaj sem. In to je bil podarek pred 8 leti. Tretja stvar, vprašanje, kaj nam danes gasilci sporočate? Sporočate nam, da danes ni treba, da je vse plačano. Sporočate nam, da velja odprto srce. Hočete eno samo, in to je pomagati drugim, biti odprta dlan, in da na ta način tudi prinašate dobroto Boga, Jezusa Kristusa. So stvari, za katere ni plačila. Zato, ker to je bližina, pripravljenost in dobrota človeka. In
In to je tisto, kar še danes govori. In to je tisto, ki najmočneje pritegne tudi mladega človeka. To čutenje, tukaj sem, če potrebuješ pomoč, povej. Če vidim, da nekdo potrebuje pomoč, pristopi. Četrti poudarek. V naši priprošnji, v vseh naših nesrečah, res potrebujemo zavetnika. In to je zavetnik sveti Florijan, ker brez zavesti, da nas podpira zavetnik, ki je tako blizu našemu poslanstvu, težko delamo velike stvari. Potrebujemo navzočnost, da je Božji blagoslov pri našem delu, Božje varstvo. Ne vem, če je kdo od vas že začutil, da določena stvar v življenju je bila narejena, brez nesreče pa je bila nesreča zelo blizu, ali pa se je zgodila, pa ni bilo posledic. Jaz imam pa niz področja gasilske intervencije, kar vsaj tri stvari, v kateri lahko vidim, da to je poseg, ki ni naravne poti, ampak je nadnaravne. Ker bi se končalo popolnoma drugače, če bi šlo v danem potem, kot je običajno. In ni bilo nesreče, ni bilo poškodbe, ali pa so bile zelo, zelo majhne posledice. Veste, ta navzočnost je velika stvar. Ta navzočnost nas usmerja k presežnemu. Četrta stvar. Ne, to je četrta stvar. Peta stvar pa je, to se mi lahko lepo zdi, začetek našega srečanja, kjer smo, med vami je tovariši in tovarišice. Veste, ta pozdrav, mi, ki smo že večkino starejši, pa nisem to grozno star, ne, nas upelje v tisti utrip življenja, ko je ta pozdrav morda prinesel malo drugačno konotacijo ali pogled. Ne. Ampak ohranite ta pozdrav. Tovariš in tovarišice, ker biti tovariš, kako je to pokojni župnik na glasu, to je nekdo, ki mu nudi oporo, z rano obrani. Dobesedno rekel, ki mu nastavim hrbet ali pleča, da jaz prenesem težo ali breme na mesto drugega. To je tovariš ali tovarišica. Da dam svojo moč. Dobesedno ste vi tukaj, res, zramo obrami v kapeli. Ampak, ko bo treba, potrebna pomoč nekomu, vi boste zramo obrami pomagali človeku. In danes lahko tem razmišljamo, kadar je potrebna pomoč nekomu, to gre samo po sebi. Nekdo mi zramo obrami stoji ob meni. In to je tovariš, to je tovarišica. In ta pozdrav in ta zavest ne ostane med vami. In šesta stvar, čisto ob koncu, to je tudi bilo ob zaključku njegovega razmišljanja, je ob uniformi. Uniforma, ki res naredi neko vzdušje. To je častna uniforma. Ker biti gasilec, tudi prepoznavnost uniformo, je človek, ki je spoštovan. To je nekdo, ki ga tudi drugi spoštujejo. To je človek, ki ima pokončnost, samozavest. Gasilec je človek, ki je vreden občudovanja, je vreden zahvale, je vreden spoštovanja in je to izoblikovana osebnost, ki ve, kaj hoče. In v tem želim, da bi tudi mladi, tako lepo je, da bo danes otroci molili prošnje, da bi mladi prepoznali to vznesenost, to smer, to poklicanost. Naj bo uniforma tudi zunanje znamenje tega, kar v sebi nosite. To je bilo šest podarkov. Jaz sem pa sedmega dodal svojega na koncu. Uniforma, poklicanost, spoštovanje. Veste, danes je nedelja, temu rečemo dobrega pastirja, za nas Florijanova nedelja. Poklicanost, ampak zelo hitro gremo na misel poklicano za duhovne poklice.
Nekdo je poklican, da bo duhovnik ali pa redovnik, pa redovnica. Zato, da bo nekaj delal. In zdaj v kratkem sem slišal misel, poklicanost ni v tem, da bom nekaj delal. Poklicanost je to, da bom jaz uresničil želje hrepenenja, da bom izpolnil. Sem pomislil, kako. Ko sem še z očetom bil, pa smo delala, me dosti hoče, ko pride, pomaga, bo to naredila. A prideš to? Pa jaz sem z veseljem prišel, pa sem skrat delala, ko se človek nauči, kakšne delo, in mene to srečevalo, se je vesel tega, se nekaj naredilo, se je pokazalo. In poklicanost, če vidimo duhovniški poklic, pojdimo malo naprej, poklicanost, da je nekdo mož ali žena, poklicanost, da je ali nekdo gasilec, gasilka. A veste, da ni v prvi vrsti, kaj boste naredili, ampak v prvi vrsti je, da boste vi izpolnili to, kar čutite, da je vaše mesto. In s tem čutite polnost, izpolnjenost življenja. In ker izpolnjujete to, kamor ste poklicani kot gasilec, kot gasilka, potem pa lahko naredite tudi veliko dobrega za drugega. Biti mož, biti žena je poklicanost. Ker ni duhovnega poklica, če ni družine, če ni tukaj očeta ali mame, ki že podaja ta vero. Zato, ker sta poklicanost, poklicana, da je nekdo oče, da je nekdo mati. Tukaj imam pa misel, kaj pa nekdo, ki ni ne oče, ne mati, ne mož, ne žena, ki ostane sam. Jaz bi rekel sam zase, da je verjetno kar majhna možnost, da bi bil jaz duhovnik, če ne bi v naši družini živela teta, sestra od očeta, nikoli poročena, samska, brez otrok. Pazila je na nas, na svoje nečake in za nas je molila, da bi se pametno in prav odločila. Mogoče ga vzade malo misel, pa mogoče v to smer. Nikoli mi ni rekla v to smer, da bi jaz izrečno videl. Je pa molila za mojega sestri pa za me, da bi se pravilno odločile, pa da bi pravo pot v življenju, tisto, kar bi človeka izpolnilo, osrečevalo, da bi bilo njegovo. In verjetno je moja pokojna teta, ki je umrla predno sem jaz vstopil v bogoslovje, v svoji drži življenja, samskega življenja, neporočenosti, izmolila to, kar smo zdaj njeni nečaki pa nečaki. Veste, kakšna poklicanost je to? Na zunaj se nikjer ne piše, nič ne govori o tem, ampak izpolnila je svoje poslanstvo. In vam želim, vam, umreko dragi gasilci in gasilke, da bi tudi vi vsak dan sproti izpolnjevali svoje poslanstvo. Radi bodite gasilci, radi bodite med ljudmi in nosite to dobroto, kako Jezus pravi, jaz sem dobri pastir, na svoj način ste vi tudi dobri pastiri ali pa izvrševalci te drže med ljudmi. Ni potrebno toliko z besedo, ampak z vašo držo, srčnostjo, pripravljenostjo, ljubeznivostjo, dobroto do bližnjega. Končal bom z vašim geslom na pomoč. S to besedo je tudi zaključil pokojni župnik Bože Gregorič na govor pred poslednjimi leti. Sedaj pa tudi skupaj spovejmo.